To, kar je za Ljubljančane Šmarna gora, to je za prebivalce obale in krasa Slavnik. Prava mala romarska pot, kamor se ob koncih tedna, ob lepem vremenu, na vrh proti koči poda tudi po tisoč in več ljudi. Slavnik postaja pravzaprav vse bolj popularen, posebno v zadnjih letih, ko se je razmahnil ta rekreativni turizem, bi rekli. Hodijo poleg planincev razni pohodniki, razni občasni pohodniki, tako da je postal pravzaprav že skoraj preveč obiskan. Poprečno pripravljenemu planincu spon Slavnik vzame dobro uro zmerne hoje. Pri tem premaga 500 metrov višinske razlike. Zakaj ste se odločili v sobotnem jutru gor na Slavnik? Je to redno bred, rekreacija, zakaj? Zdaj zadnje čase, odkar imamo psa, skoraj redno bred, ja. Prijetna sprostitev za enega in drugega po napornem tednu, je to krasno. Slavnik poleg rekreativnega vrha je tudi neke vrste sanatorij. Tu se sprostiš, nadihaš, lahko si izbereš pot, ki ti je všeč. Vsak letni čas ti nudi vrsto lepih trenutkov. Ko pohodnik pride na vrh, se lahko odpočije in okrepča v koči. Ta svoje vrata odpre ob koncih tedna. Tle je v koči 24 ležišč, tako da za prespat ni problema. Za hrano se ponuja enolončnice, kakšne divjačinske golaže, potem njoki, sladice so zavitki, jabučni ali skutni z borovnicami. Slavnik je tudi izjemna razgledna točka. Ob lepem vremenu pogled seže vse do Pule, Učke, Snežnika in Nanosa. Slavnik so zadnja leta posvojili tudi gorski tekači. Uradni rekord znaša 11 vzponov in spustov v enem dnevu. Nič manj osupljiv pa je tudi naslednji dosežek. Smo 8-krat prišli v 8 urah in 40 minut gor in dol, s tem, da smo od cirka 20-25 minut tam po 5. ali 6. vzponu imeli v koči pripravljeno paštašuto in juho. Slavnik se je v zgodovino zapisal tudi med časom okupacije Primorske. Jaz sem na tem področju Istra, Brkine, hodil kot kurjer, torej vsako noč. Pot je bila grozna, vse je bilo zarovano, Nemci posod, fašisti in tako dalje, vendar smo poznali poti, da smo lahko izvajali svoje naloge. Preden se stopimo z Primorskega Triglava, še povabilo k obisku proslave ob 120-letnici Planinske zveze Slovenije. Ta bo na Slavniku zadnji konec tedna v septembru.